Pozdravljeni v Tripu. Poglejmo, kaj smo vam pripravili v današnji oddaji. Udeležili smo se začetnega tečaja kajtanja, ki je potekal na Seči pri Luciji. V znanem letovišču Korvari v italijanskih Dolomitih smo kuhali skupaj s priznanim kuharskim mojstrom. Našega najbolj znanega popotnika smo enkrat za spremembo ujeli doma in z njim spregovorili o novi knjigi Popotnik. Preverili smo, kakšen ples je značilen za Bollywood. V Stožicah smo si ogledali koncert enega od najboljših kitaristov na svetu. Po dveh blogerkah tokrat predstavljamo nadobudnega Anžeta Frantarja. Po ljubljanskih ulicah pa smo se zapeljali s priljubljenim avtomobilom znamke Nissan. Kajtanje na vodi ali kitesurfing je razmeroma mlad šport, katerega najboljši prijatelj je veter. Da bi se naučili nekaj osnovnih prijemov, smo se na Primorskem udeležili začetnega tečaja. Smeha in zapletov ni manjkalo. Na sončno nedeljo smo se odpeljali na Primorsko, natančneje do Seče pri Luciji, kjer smo obiskali šolo kajtanja. Čeprav je kajtanje nekoliko manj poznano kot surfanje, pa se zanimanje za tovrstni šport iz leta v leto povečuje. Kot so nam zaupali izkušeni učitelji kajtanja, so še nedolgo nazaj priljubljene surferske deske nemudoma zamenjali za tako imenovan kiteboard že po prvem tednu učenja. Vsak kajter rabi več kajtov, zato ker veter ni konstanten, to ni cesta. Rabiš različne velikosti, ponavadi je to dva padala različnih velikosti, manjše za močen veter, večje za lažje, eno desko, neoprensko obleko in pa trapez. Alex je svoje znanje delil tudi začetniki. Najprej vsem radovednežem predstavil nekaj teorije, sledilo je spoznavanje kajterske opreme, čisto na koncu pa smo lahko svoje kajterske spretnosti preizkusili še na travniku, kjer smo se učili krotiti kajt. Tečaja se je udeležil tudi vedno zgovorni igralec Rado Mulej. Mislim še kajto bom zdaj kradilo vzel, pa gremo direkt gor na vodo, kaj tole je po travi s njim, okej. Okay. Ali pa ne mi da eno rolko nekaj gume. Je pa vrhunsko, res top. Delam že tojne čporne lupinge in to po 15 minutah, tako da po dveh urah jaz ne vem, kva bo. Res je, da sem par ljudi skoraj že obel, zdaj, ki je tle dol padel mi, ne. Eno gospa z vozičkom je prišla, je centimeter pred vozičkom padel, dobro, da si ne zgodil, ampak je to the best. To je šport zame, zdaj sem se pa najdel. Do danes sem se iskal, 36 let sem se iskal, zdaj sem se pa najdel. Čeprav prvi dan šole kajtanja še ni vključeval vragoli v vodi, pa so bili nad krotenjem kajta na suhem udeleženci vseeno navdušeni. Ful dobro. Idealen, lep dan. Kajtanje je zabavno. Dejansko nismo probali kajtati na vodi, ampak tole za enkrat je super. Nekaj preglavic pa mi je povzročalo sukanje palice za upravljanje kajta. Ja, na začetku pač, ko ne veš, kako prijeti, pa ki nimaš občutka, pa ne vem, 5 minut, pa ti zalaufajo. V bistvu je treba dobiti občutek, da lahko iz te sunkovitosti prešaltaš na neko lagano gibanje in da potem postane čisto enostavno vse skupaj. Največ težav, ki jih imamo, so predhodne znanje, ki jih imajo učenci. In to je že prvi problem, vsi imamo izpit za avto. In potem ta bar tako nekaj rotiramo, kakor da bi bil to volan od avta. In tu je največ, tudi danes smo imeli s tem največ težav, ampak to se vse da zrihtati. Pregovor vaja dela mojstra, če mojster dela vajo, še kako drži, saj so proti koncu tečaja prej začetniki postali pravi profesionalci. Nad njihovim napredkom so bili navdušeni tudi inštruktori. Pridni so danes, so pridni, veter je tudi konstanten, tako da je v bistvu lajše delo, ker če bi bil veter sunkovit, je bistveno težje ti za same učence, da dobijo občutek in feeling. Ker je kajterska oprema precej draga, vam toplo priporočamo, da se raje udeležite kakšnega kajterskega tečaja v tujini, saj si boste tam opremo lahko izposodili. Iz vodnih površin pa se selimo v višave. Korvari v italijanskih Dolomitih smo kuhali z enim najbolj znanih kuharskih mojstrov na tem področju Evrope. Šef, ki je imel priložnost kuhati tudi za Georgea Clooneyja, nas je spustil v svojo kuhinjo in nam pripravil pravo gurmansko doživetje. V hotelu Rosa Alpina v Alta Badiji se nahaja restauracija Sant Hubertus, ki velja za eno najboljših restauracij na tem območju. Ker smo se nahajali ravno v Italiji, nismo mogli mimo nje, brez da bi preverili, zakaj ima takšen sloves in zakaj se je zaslužila kar dve Michelinovi zvezdici. Tako sem se pogovarjala z glavnim kuharjem, ki mi je zaupal recept za uspeh. I was just doing always that what I think that I would like to have as a guest. And so, you know, I try always to spend some time with the guests to see
what they do, what they like, or what do we have to improve, or which way do we have to go. And so this is, I think, the best way to do, because, I mean, the guy who pays is the guest. And so we should ask him what he likes, what he doesn't like, and not always just to work for the geeks, because I think you have to work more for the people that are coming to the restaurant. Poleg tega pa v svoji kuhinji uporablja večinoma sezonska in lokalna živila. And since 1.5 year we just work with local products. This means we work just with products from the mountains. So we don't use any sea fish, we don't use any foie gras. We just try to use as much as possible products from this area and to work with local farmers, to work with local producer and really focus on the quality of the products. And I say always, I like always to see the eyes from the producer, so they, I understand if they are honest or not. Glede na svoje znanje in ljubezen do dela pa ni nič čudnega, da so njegove jedi poizkusili že nekateri najbolj slavni ljudje na svetu. Restauracija je gostil George Clooney in Tom Cruise. One most guest, maybe George Clooney. George Clooney? Yeah. Was he 4 or 5 years ago. And what did he eat? Huh? What did he eat? Do you? Rice, meat, the lamb. Lamb. Okay. Yeah. And also Tom Cruise. What did he eat? 3 years ago was here in a restaurant, but he eat only the traditional cooking. Najbolje, da si kar ogledamo mojstra na delu. Just to give a taste, then we put a carpaccio of cooked. And then this, we set up all the vegetables. They are just marinated with a little bit of olive oil, a little bit of salt and pepper. So that's it. We try always to keep products as natural as possible, so we don't change them too much. And so here we set up the vegetables around 6-7 different types of carrots. We have in summertime around 10 to 15 different types of tomatoes. Like I said, we try to keep them as natural as possible so that you really can taste the vegetables and you really can taste also the quality of the products, because the quality is, like I said before, the most important thing. Very interesting here, this is just the peel of the carrots. So we cook the carrots, whole one, in the oven. Then we take just the inside out, so the inside we have here. And this is just a peel, which one we dry out, and then we deep fry it, so it's really nice and crunchy. And very important is always for the dishes that we do, that you have also something crunchy, something fresh, something crunchy, and you really like to go on to eat. Tako, naslednjič, ko vas zanese v Italijo, nikakor ne smete mimo hotela Rosa Alpina in njihove restauracije, kjer boste deležni vrhunske postrežbe in še boljših jedi izpod magičnih prstov tega kuharja. Enkrat za spremembo pa smo našega znanega popotnika Zvoneta Šeruga ujeli doma. Kaj nam je povedal, pa po oglasih. Kratek pobeg v tople kraje nam je omogočil naš najbolj znan svetovni popotnik Zvone Šeruga, ki je pred kratkim izdal tudi svojo novo knjigo Popotnik. Zvone Šeruga, vsem znan kot svetovni popotnik, je več kot le to. Je avanturist in ustvarjalec, predvsem pa človek, ki vas bo obdal s pozitivno energijo. Pred kratkim se je vrnil z Filipinov, kjer je preživel odlične trenutke s svojo do sedaj najstarejšo skupino. Podal je tudi razlago, zakaj je temu tako. Ampak to je tudi očitno nekako rezultat teh naših kriz, da enostavno mladi nimajo več denarja za te stvari. Oziroma, grejo sami, skušajo čim ceneje narediti. Tako da zdaj imam tam, glavnina mojih potnikov so 50 do 70 let stari, ampak kar je posebej, ja, ljudje z energijo, ljudje, s katerimi se to dogaja, s katerimi imamo tudi krasne žure in z lahkoto se bom navadil. Tako kot se za pravega popotnika spodobi, tudi zanj velja, da lahko odsotnost zaradi svojih potovanj šteje že v letih. Do sedaj naj bi se jih nabralo že več kot 15. Je pa eden redkih, ki ima to srečo, da veliko potuje tudi v družbi lepih deklet. No, začelo se je z mojim dobrim okusom, ne? Še nekaj bi podaril, z Romano sva skupaj že 31 let in mislim, da imamo res krasen in zakon in družina, dva otroka že več ali manj odrasla, ne?
To je osnova, miren pristan. Ni to nujno povezano, ampak jaz sem nekako kot izgovor, ki ga Romana tudi sprejme, ker je pač to moje delo. Ta svoj dobro okus za ženski svet razširil tudi na svoje delo. Najprej so me spremljale pač dekleta kot tiste popotnice pred kamero, recimo Neja Lara, kajti televizijske serije so tudi nastajale s teh potovanji, da bi jaz samega sebe tako snemo sredi Afrike, bi bilo malo dolgočasno. Večkrat poudari, da se ima krasno tudi doma in med drugim razloži, da ne obstaja tipičen popotnik, saj vsak potuje iz različnih razlogov. Veliko je gotovo tudi tistih, ki potujejo zato, ker se mi doma kup stvari podrlo, ki iščejo v nekem novem svetu, na drugi strani planeta, neke nove korenine, nov smisel življenja, karkoli že. To je pogosto žal zelo neprimerna osnova, ne? Ker greš z nekim negativnim nabojem ali razočaranjem. Iskati odrešenje v nek povsem drug svet in kulturo. V povsem drugem svetu uspeva Zvone Šeruga z domorodci vedno najti skupen jezik. Poleg tega pa se jim za njihovo gostoljubnost tudi zelo primerno odolži, kar je ne nazadnje tudi pomoč tem ljudem. Svoje prigode in spoznanja vedno strni v dokumentarne filme in kakšno knjigo. To je deveta knjiga že Popotnik, tak precej širok naslov, 384 strani, 420 barvnih fotografij, sem pač to delam vse sam. Samo založba, potovanje, pisanje, fotografije, oblikovanje, vse je moje in to delam dejansko za dušo. O potovanjih za dušo in njegovih knjigah pa si lahko najdete več informacij na njegovi spletni strani zvoneseruga.com. Vsaj navidezno pa smo obiskali drugo državo. Bili smo pri plesavkah, ki se ukvarjajo z Bollywood plesi. Ravno ta ples pa je nepogrešljiv element največje filmske produkcije na svetu, ki obstaja že skoraj 100 let. Poglejmo. Bollywood v Sloveniji poznamo kot eno od modernih oblik indijskega plesa. Sicer pa pojem Bollywood predstavlja največjo filmsko produkcijo na svetu, ki obstaja že skoraj 100 let. Tipičen Bollywood film vsebuje preprosto ljubezensko zgodbo z veliko glasbe in plesa in je podoben mjuziklu. Prav ples in glasba v teh filmih sta ponesla v svet pridevnik Bollywood ples. Za Bollywood film je prav posebej značilno so te plesni in glasbeni vložki. In nekako na začetku, se pravi, če gremo tam od leta 31 naprej, so bili ti filmi še črno-beli in v njih vidimo predvsem klasične indijske plese, kakšne folklore in tako naprej. Seveda pa s časoma, ko se je pač film razvijal, se je razvijala filmska industrija, sočasno s tem tudi glasba in ples, je pa seveda ples postajal bolj modern. Moderna zvrst tega plesa se spogleduje tudi s modernimi plesnimi stili zahoda. Bollywood ples je dan danes največkrat mešanica, ki združuje elemente različnih plesnih zvrsti in stilov. Torej, če govorimo o Bollywood plesu, je to zelo širok pojem. Se pravi, lahko črpa iz tradicionalnih plesov, klasičnih, iz folklor, lahko pa tudi iz modernih oblik, naprimer iz hip-hopa, jazz baleta, se pravi zahodnih plesnih oblik. Če govorimo o pač teh Bollywoodih, ki črpajo iz tradicionalnih oblik, potem to veliko gestikulacije, mimike in tako naprej. Ne? Vrstne indijske plese pogosto enačijo z orientalskimi plesi, saj na prvi pogled možno zaznati nekatere podobnosti. Sicer pa, kot je pojasnila poznavalka tega plesa Nataša Kočar, to ne drži. Velikrat se zgodi napaka, pomota oziroma ljudje mislijo, da je indijski ples orientalski ples. To žal ni res. Indijski ples, klasični indijski ples bi mi lahko primerjali z baletom, ker to je zahtevna forma. Sploh se v Indiji tisti, ki se učijo klasične forme, učijo zraven tudi glasbo, dramo in tako naprej, tako da to je zelo, zelo kompleksna in zahtevna forma. Za Bollywood ples so značilni tudi tradicionalni kostumi, ki so lahko zelo bogati, plesalka pa je okrašena z veliko nakita. Lahko pa so tudi bolj enostavni, kar se razlikuje tudi glede na zvrst. Glede na to, da je Bollywood ples, kot ste slišali, zelo različen, ne? Da ima zelo različne plesne elemente, lahko so tudi kostumi zelo različni. Ne? In kostumi so lahko pač bolj enostavni, kot ga imamo mi. Ne? To je naprimer bolj katak stil varianta, ne? Ko je pač dolga obleka do gležno, ker so pa spodaj vidite zvončki. To je zvončki gungrusi, ki so značilni za klasičen ples katak, ki je tudi v naši predstavi.
V Sloveniji Bollywood ples postaja vedno bolj priljubljen. Večinoma ga poučujejo v šolah za orientalski ples, največkrat v obliki plesnih delavnic ali rednega tedenskega tečaja. Tudi plesalke skupine Bajani, ki imajo na tem področju že kar nekaj izkušenj, veljajo za prave mojstrice tega plesa. Prvi glas in prva kitara nepozabnih Dire Straits, znameniti in edinstveni Mark Knopfler, pa je v sklopu svoje svetovne turneje obiskal tudi Ljubljano. To je bil njegov drugi samostojni koncert v Sloveniji, potem ko se je odločil zapustiti skupino in nadaljevati solo pot. Takole je Mark Knopfler, eden od najboljših kitaristov na svetu in nekdanji član zasedbe Dire Straits, začel sobotni koncert v ljubljanski dvorani Stožice z eno od svojih najbolj znanih pesmi What It Is. Knopfler je namreč trenutno na evropski turneji Privateering, na kateri promovira istoimenski dvojni album, ki je šel lansko leto. V znamenju promocije zadnjega albuma pa je minil tudi koncert v Stožicah. Komentarji obiskovalcev po koncertu so bili večinoma pozitivni, so pa mnogi med njimi pričakovali, da bo Knopfler odigral malo več pesmi iz obdobja Dire Straits. Kakšno se vam je zdel koncert? Prijeten. Moram reči, da sem ga slišal že v boljših izdajah. Govorim o Dire Straits, seveda prej. Poglej, prijetno. No. Morda bi bilo lepše biti, ker je na koncu zaigral, da vmes, ne, kakšne pesmi od svoje skupine, ampak viš, ker ta spored, ki ga ima zdaj, ljudje ne poznajo, ne, se pravi ta solo turneja oziroma solo plošče, pa če ni dobenih uspešic. Ja, koncert je bil krasen, edino, ker mi je žal to, ker dober igrajo dvorana, ker ni akustična in sem za isto karto zaradi odmeval tri koncerte krat poslušal. Dober je, ostal je tak, je bil mladosti, glas, vse, nastop, perfekten. Koncert se mi je zdel super, malo sem pogrešal glasbo od Dire Straitsov, ker to je tist, kar je Marka oblikovalo, najboljša njegova leta. Seveda pa ne morem mimo tega, da je ta dvorana Stožica total mem, ker sediš slabše kot v vesoljski kabini, noge te bolijo in tako dalje. Glasbeni užitki so okrnjeni zaradi slabega stanja te dvorane. V redu, ostala sem brez glasu. Best. Bi pa lahko več od Dire Straitsov špilala, ampak bilo pa špica. Pričakoval sem več Dire Straitsov, ampak je bilo tudi to ok. Dobro zaigran, dobro so se kitare slišale. Kakšno se vam je zdel koncert? Soliden. Bil sem na vseh treh, ki je bil pa v redu. Nisem, lahko bi bil bolj, ampak pač ta album je pač tak in pač tako je mogel biti. Zvočen je bil tako, ampak vse se ga zrihtal pa. Ne glede na dejstvo, da je Knopfler zelo ploden skladatelj, kitarist in tekstopisec, se je v zgodovino rock glasbe zapisal predvsem kot frontman skupine Dire Straits. V tej luči ga vidi tudi ena od naših najbolj vplivnih glasbenih urednikov. Glede na to, da ga spremljate že tekom cele kariere, me zanima, kako v bistvu ocenjujete to, kar zdaj dela recimo zadnji album? Veš, kako je, le, če sem čist odkrit, cele plošče sploh slišal nisem. Preprostega razloga, ker pa ni on samo ta, moram reči, da imam tak odnos do vseh teh starejših mačev, ki pač izdajo nove plošče, da avtomatično pomislim, kako je bilo dobro prej. Ne glede, koliko je hvalil, recimo primer tipičen je Bob Dylan, vse njegove plošče so ocenjene od petih možnih ocen dobijo avtomatično pet. Ko poslušam, rečem, če je to vredno pet, koliko je pa vredno recimo to, kar je časih delo. Poleg tega, da je Knopfler igral premalo starih uspešnic, so nekateri pogrešali tudi malo več komunikacije s publiko. A tokrat je kitarski virtuoz pustil, da je namesto njega govoril vrhunsko odigran repertoar z vplivi folka, roka, kantrija, bluza in irske folk glasbe. Modne blogere smo obravnavali že v prejšnjih oddajah, kjer je šlo predvsem za predstavnice nežnejšega spola. Tokrat pa smo poklepetali z moškim blogerjem Anžetom Frantarjem, ki nam je povedal nekaj več o njihovi podjetni naravnanosti. Poglejmo.
Bloganje kot ena od privlačnih oblik komuniciranja v svetu mode se lahko deli na različne segmente. Med njimi obstajajo tudi tisti, ki so bolj podjetno naravnani in delujejo kot male medijske hiše, ki se borijo za svoje oglaševalce. Ja, v Sloveniji je tako, da moraš biti moraš imeti zelo veliko znanja z področja marketinga, trženja, PR-ja. In moraš vedeti, kako pristopati do znamk, ker ti kot bloger pristopaš do znamk kot vse ostale modne hiše in se boriš v bistvu za oglaševanje oziroma za to oglaševalsko pogačo, tako kot vse ostale medijske hiše. Tako da kot manjši mediji, blogeri še nismo, ne moramo biti dovolj uspešni. Ne? Ravno zaradi tega, ker popoln potencial tega trga pri nas še ni prepoznan, povprečni bloger v Sloveniji ne more živeti samo od bloganja. Zato gre v večini primerov za prepletanje večjih dejavnosti. Tako da smo modni blogeri, tisti, ki se radi ukvarjamo z modo, običajno tudi modni novinarji, ali delamo v PR-ju, tudi delamo tudi v marketingu. Jaz osebno delam vse to in fotografija, pač vse. Vsi elementi poslovnega sveta, s katerimi se vse srečujemo pri modnem bloganju. Z modnim bloganjem si bloger lahko pridobi tudi medijsko prepoznavnost, kar pripelje do številnih novih sodelovanj in v najboljšem primeru tudi do službene priložnosti. Je pa res, da moraš biti kot bloger zelo podjetno naravnan. V primeru, da nisi, potem boš blogov in od tega ti ta blog ne bo prinesel nič drugega kot osebnega zadovoljstva, ker je pa tudi dovolj. Ko gre za modne bloge, večinoma naletimo na predstavnice ženskega spola, zato smo Anžeta povprašali, v čem se njegov blog razlikuje od omenjenih. Moj ne ravno zaradi tega, ker bi bil moški, ampak zato, ker gledam mogoče skozi neke druge oči na blog in sicer skozi poslovni vidik že od začetka. Tako da nisem na blog gledal kot nekaj, kjer bom objavljal svoje outfite. Na blog sem gledal kot nekaj, kjer bom zajemal stil Slovencev z ulice. Hkrati pa ustvaril medijske vsebine in pač na podlagi tega se tudi ustvaril neke nove priložnosti. Bloger, ki je svoj slog opisal kot uniformiran, si na trenutke dovoli izstopiti iz tega in se odloči za kakšno bolj drzno potezo. Kot narekovalec trendov, kar je značilno za sodobne blogerje, je zagotovo lahko navdih številnim moškim, hkrati pa dokaz, da je modno bloganje lahko tudi učinkovito poslovno sredstvo. Po oglasih pa se bomo malo zapeljali. Preskusili smo enega najbolj priljubljenih mestnih avtomobilov. Sledi takoj po kratkem premoru. Nissan Micra je zagotovo eden tistih avtomobilov, ki jih pogosto srečamo na slovenskih cestah. Zakaj se predvsem voznice odločajo za nakup tega avtomobila, pa smo preverili kar sami. Poglejmo. Pod drobnogled smo vzeli majhne avtomobile, ki so primerni za mestno vožnjo. Tako smo se v salonu Nissan odločili, da se zapeljemo na testno vožnjo z njihovo Micro. Micra velja za majhen avtomobil, ki se ga radi poslužujemo za vožnjo po mestnih ulicah. Ni čudo, da je tako, saj se njena genialna zasnova ponaša z najmanjšim obračalnim krogom v svojem razredu. Kaj to pomeni? To pomeni, da je volan pri Micri zelo vodljiv in da je parkiranje tega avtomobila izredno lahko. Idealno za ženske, tudi vidljivost je izvrstna, tako imate dogajanje na cesti popolnoma pod kontrolo. Micra pa svojemu vozniku omogoča še dodatno udobje, funkcionalna in zabavna klimatska naprava, veliko funkcij za poslušanje glasbe ter pregledna armaturna plošča so narejeni, da vam olajša življenje in mobilnost v mestu. Ker pa skrbijo za okolje in so prijazni do planeta, ima ta avtomobil tudi oznako Pure Drive. Tako je Micrin kompakten in lahek motor prijazen do narave in do našega žepa. Zelo pomemben element vsaj ženskega vidika pa je vsekakor prostor prtljažniku. Tudi tu je Micra prestala test, saj sem vanjo zložila kar nekaj torb. Če gre se po nakupih ali pa na pot, je to še kako dobrodošlo. Ko smo že ravno pri prtljažniku, povečate ga lahko s plosko ležečimi sedeži. Prišla sem na idejo, da bi preverila velikost prtljažnika tako, da se poskusim sama stlačiti vanj. Presenetljivo, tudi ta test je Micra prestala. No, vsekakor je Nissan Micra avtomobil, ki ga na slovenskih cestah srečamo zelo pogosto. Rade ga vozijo tudi slovenske znane zvezdice, kot je modna oblikovalka Nina Šušnjara. Ravno Nina je za Nissan oblikovala modni dodatek, ki je njen nepogrešljiv del. Nam je bil avtomobil všeč. Edino, česar nismo preverili, je test zaletavanja. So pa zato drugi.
Kako se lahko zabavate ta teden po naslednjih minutah? Hvala za vašo pozornost. Upam, da ste uživali. Želim vam lep in uspešen teden, ter se vidimo naslednji ponedeljek. Adio!